Naša storitev se predvsem izvaja z vozili do 8 potnikov in na nivoju Evropske unije obstaja regulativa predvsem oziroma samo za vozila za 9 potnikov in več. Kar pomeni, da je posledično v vsaki državi drugačen način pridobitve, drugačen način izvajanja, torej različne regulative v vsaki državi, kako se upravlja prevoze s temi manjšimi vozili. In s tem imamo mi pri širitvi velike probleme. V vsaki državi moramo investirati veliko časa, veliko denarja v pravniške storitve, prilagajati poslovni model, da lahko najdemo način, kako lahko sploh delujemo. Enostavno ne razumem naše države, kako postavlja zakonodajo. Potrebno je povedati, da se že par let, kar nekaj let prizadevamo, da bi tudi mi, Sloveniji, imeli gradbeništvo kot sezonsko dejavnost. To nam se nekako ne uspeva. Za nameček se nam je zgodilo tako, da Avstrija ima sezonsko dejavnost pokrito, v ta namen ima BUAK sklad, kjer smo dolžni tudi mi, kot tujci, plačevati v ta sklad od 30 do 37 evrov na dan po vsakem delavcu po delovnem dnevu. In seveda zaradi tega tudi mi nismo konkurenčni tam gor, tako kot bi mogli biti, kajti ta sklad njihov pokriva vse pomankljivosti oziroma vse manjke, kot so dopust, kot so slabi dnevi, deževni dnevi in pa dnevi, kjer se ne more izvajati dela. Mi pa imamo te delavce na breme, prav tako celotno zimo pokriva, kjer ni sezone, pokriva BUAK sklad. Za nameček vsega skupaj, kaj se nam je še pa dogodilo, da ta sredstva, ki jih mi nakazujemo oziroma plačujemo v Avstrijo, enostavno naši ljudje z časom lahko dobijo povrnjene. Praktično delodajalec nima pogleda, koliko plačajo, dobijo plačano nazaj. Drugo, nima tudi nobene zakonske osnove, da bi rekel, ne vem, tukaj ste že dobili iz tega sklada, toliko še pa dobite od delodajalca. Glede na to, da imamo več kot 20-letne izkušnje z montažami v tujini oziroma za izvozom na predvsem na avstrijski, švicarski in pa italijanski trg, smo nekako na te birokratske postopke že prilagojeni, navajeni, vendar se vseeno pojavljajo težave z birokracijo, predvsem v smislu tega, da ko izpolnimo vse obrazce, ki so potrebni, zato že imamo izkušnje, ne dobimo povratnih informacij, ali je vse pravilno, ali je potrebna kakšna dodatna zahteva in v primeru inšpekcijskih pregledov na gradbišču se lahko hitro zgodi, da zaradi majhne pomankljivosti dobiš sorazmerno visoko kazen. Kazni konkretno v Avstriji se gibajo do 20 tisoč evrov ali pa tudi prepoved poslovanja, kar je, bom rekel, za tak prekršek, ki mogoče niti ni prevelik, je pa mogoče samo neka napaka v birokratskem dokumentu, zelo visoka kazen. Te težave so se pojavile, ne? Glede na to, da smo mala firma, jih je bilo zelo težko rešiti, oziroma smo se odločili, da se ne spuščamo v to birokracijo, ampak smo obrali čisto drugo pot. Nimamo svojih zaposlenih, ampak se poslužujemo partnerskih firm, s katerimi sodelujemo recimo v Srbiji pa na Hrvaškem, ki pa imajo svoje montažne ekipe v gradbeni sferi, ne? In se dogovarjamo z njimi, da oni prevzemajo potem montažo in garancijo za izvedena dela. Gor imamo že te ustaljene ekipe, ki imajo svoje tako imenovane SP-je kot avstrijske družbe in oni prevzemajo potem montažo in pa odgovornost za popravila v garanciji. Prvenstveno nam povzroča težavo v evropskem prostoru prevoz rabljenih tovornih vozil in pa seveda tudi novih po sistemu PR-akse, kar pomeni po cesti, saj imamo probleme z pridobivanjem preizkusnih tablic za ta vozila, za tujino.